odlično. Zdaj Koren priboril žogo za slovensko reprezentanco. Naši so močnejši v zvezdni vrsti. Za zdaj še brez prave nevarne akcije, če izuzamemo prodor Dediča. Zdaj gre Prečko naprej. Prečko, dobra žoga proti Dediču. Dedič, v sredo in gol! 1-0 Slovenijo! Zlatko Dedič v 13. minuti! Končno prava akcija! In kje so zdaj najbolj veseli, jasno, povsod po Sloveniji, še posebej pa v Podgorju pod Slavnikom, majhni vasici, kjer je Zlatko Dedič preživel svojo mladost. Tejro podaja proti Boščikovskemu, se ni posrečila, zdaj veliko prostora za Dediča. Dedič teče naprej, dobro zdaj proti Novakoviću, tudi Kirm, Novaković je bol sam, Kirm, gol! 2-0! Protinapad, Dedič, Kirm, Novaković in Slovenija vodi 2-0 na začetku 45. minute. Še enkrat, tokrat Zlatko Dedič v vlogi asistenta. Kirm je pogledal, kje je Novaković, dobro meril, Novaković je le podstavil svojo desnico in zadev. 2-0, 12. gol Novakovića, že njegov 11. na domačih tekmah slovenske reprezentance, že njegov 4. proti Leo Bentakar, je tu še enkrat izvrstna podaja, ki je prebila poljsko obrambno vrsto, Kirm do povsem osamljenega Novakovića. In tu objem obeh strelcev, Dediča in Novakovića, ki sta odlično sodelovala že v Wroclawu na prvi tekmi s Poljaki. Naši vodijo z 2-0. Wanderersih minulo sezono v Premier Ligi ni se kdo ve kako izkazal. Novaković pri žogi, odkriva se Ljubjankić. Novaković, dobra žoga proti Kirmu, Kirm proti Birsi. Birsa ima priložnost in gol! Walter Birsa, prvi gol za reprezentanco! In poglejte to veselje mladega Primorca. Zdaj je tudi Birsa dočakal svoj prvenec na 28. tekmi. Gol v 17. minuti drugega polčasa. Tokrat v režiji Milivoja Novakovića in Slovenija vodi že 3-0. Poglejte te nesrečne obraze Poljakov. Nemo spremljajo tudi posnetek te akcije, ki jo vidijo na velikem zaslonju Ljudskem vrtu. Kirm proti Birsi, ki si je žogo namestil na boljšo levo nogo in ta je švignila mimo Poruca. 3-0. Walter Birsa, nogometaš šokserja. Desetka mu je prinesla srečo in tudi prvi reprezentančni gol. Slovenija vodi 3-0. Toda še enkrat ponavljam, tekme ni konec. Slovenija vodi, do konca je še približno pol ure, vodi 3-0.